Dominik Štajner veliko pri Mikovem programu, oziroma je to kar Mikov zaščitni znak, glasba, dobri koncerti. Kako pa recimo razviti, oziroma zakaj ni te odličnosti tudi na nekaterih drugih področjih razen glasbe, pa se tudi Mik z njimi ukvarja? Katere so te težave recimo? Zanimivo vprašanje. Ne? Zdaj, jaz sicer ne bi pravil, ko nego odličnosti tudi na drugih področjih, ne? Ampak... Oziroma vsaj prepoznavnosti tolikšne. Ja, zadeva je pač enostavna. Ne? Mi dejansko še nekako kalimo ostala področja. Ne? To je predvsem IKT in pa multimedija. Ne? Ampak nažalost je pač tako še v našem lokalnem okolju nemamo tako teh multimedijskih ustvarjalcev. Ne? V bistvu na tom delamo. Ne? Zdaj zna se zgoditi, kada to čez leto, dve ali tri, tudi ta scena bistveno drugačnejša. Ne? Ampak takšnih segmentov je več, ki ne dajo mogoče trenutnega rezultata, ki bi bil viden, ampak ta rezultat dolgoročen. Ne? In to se vidi potem po mladih intelektualcih, ki se potem razvijajo znotraj različnih drugih okolij. Ne?